Živijo maca. Živijo igra. Ti si v bistvu začel dost mlad, vemo, in da imaš več talentov, da se ukvarjaš tudi z glasbo, da se ukvarjaš s pisanjem poezije, da se ukvarjaš tudi z risanjem. Se pravi, v vseh teh talentih, kaj je bila ta točka, da si se odločil za to, da si napisal AGRFT? Zato, da sem opisal AGRFT, je, o, to se bo moja mama zdaj smejala, živijo. Živa mami, sedel sem za tistim računalnikom, ne vem točno do tiste ure, ki je bilo to treba oddati in sem gruntal, kaj naj dam še pod drugo in pod tretje, ker sem bil zihar, da bi račal probati na spremce za igro. No, skratka, in midva z mamo sva takrat kasneje prišla pogledat, če sem v redu, ker me ful dolg ni bilo iz sobe, ker sem tako sedel za računalnikom in gruntal, kaj naj dam za vsak slučaj, če me ne sprejmejo in potem sem upisal sicer neke študije še zraven, neka družboslovja, za katera mi je mama iz prve rekla, da se oba veva, da tega ne bo šlo končala. Tako da potem sem bil srečo, no, da sem naredil sprejemce. Zelo me je igra, no, v tistem obdobju zanimala v bistvu. V tem smislu, da sem hotel nadaljevati izobraževanje, ker sem predtem pa hodil na srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo in sem tam spoznal, recimo, kaj me v likovnem smislu zanima, ampak bil sem pa vezan na gledališče oziroma gledališče vezano name že od skos. Ne? Jaz imam 5 let starejšega brata, ko sem se jaz rodil, je bil lih lutkovni festival v Ljubljani ali pa samo lutkovna predstava. No, moj brat je pa skratka na vse to hodil in sem se jaz rodil z mamo samo v porodnišnici. Ne? Seveda nikamor nisem mogel iti in sta me brat in oče prišla pogleda. In brata nisem nekaj zelo zanimil, ker se je njemu mudil iti na lutkovno predstavo. Jaz sem bil seveda vedno ta mlajši brat, ki je zelo sitno mu posod sledil. Ko je on začel hoditi na lutkovne delavnice v lutkovno gledališče, sem seveda avtomatično tudi jaz hotel iti v lutkovno gledališče. In to se je potem še nadaljeval, ker je moj brat bil v šolski improligi, sem jaz sam vse prekel, da seveda mu jaz moram tudi probati šolsko improligo. V bistvu je pa brat ta, ki je sicer zdaj ekonomist, ampak ga gledališče še vedno ful zanima, ampak v bistvu je brat ta, ki mi je dal ta prvi push. Te osnovni talenti, se pravi talent za glasbo, talent za likovno in talent za igro. Kaj so te talenti neki, kar ti pri študiju vlogi pomaga? Za vsak lik si recimo naredim mapco na YouTube in zbiram nek glasbeni material, ali so to neki kratki dokumentarci. Velikrat si sestavim, kaj bi pa moj lik poslušal, ali pa da najdem samo nek komentar, ki se mi zdi, da vsebuje ali srž lika skozi celo predstavo ali pa neko emocijo, ki jo ima lik v prizoru, pa ki jo jaz kot igralec rabim. In isto delam recimo z likovnostjo. Ne? Tudi nabiram kot likovni material v bistvu, kot neke take male mapice si ustvarjam in na računalniku in po zvezkih, kjer gre mogoče to lahko za čist abstraktna umetniška dela ali pa za, ne vem, čist, ne vem, da je moj lik iz New Yorka, si bom seveda pripopil zvesek sliko od New Yorka. Čist tako, kot da bi delal nek referat. Notranjemu svetu lika hočem dati vizualno podobo, ne? Kot da bi lutko sestavljal. Seveda so v lutkah tudi dramski igralci, katerih funkcija je pa, da govorijo. Animatorji pa animirajo. Ti si pa igralec, ki združuje zdaj oboje in te to tudi izjemno zanima. Ja, začel se je tako, da sem mogel magisterij upisati, ne, na AGRFT. No, jaz sem sam se rekel, da kaj pa, če bi jaz otroku v sebi, ne, torej malemu maticu, ki je do ne vem katerega leta govoril, da bo lutkar, uresničil to željo, pa da pač probam. Ne? In sem recimo takrat potem ja začel razmišljati, kaj pa v bistvu odraslega matica zdaj zanima pri lutki. Ne? In me je zanimala predvsem fizičnost lutke. In me je pa zanimivo bilo recimo v kakšnih nekih animacijskih vajah, ki sem ugotovil, da animacija lutke je v bistvu pač premik telesa, obvladovanje telesa. Oživljaš neživi predmet, ja, da oživiš v bistvu lik. Dramski lik. In da sem recimo prek tega ugotovil, da ful mal jaz kot dramski igralec, da sem do takrat ful mal s telesom v bistvu delal. Ne? Ker v bistvu kaj je telo dramskega igralca drugega kot živo telo, ki ga moraš ti isto z animacijo v bistvu samega sebe, ne, oživiti. In sem potem v bistvu najprej iz tega štartu tudi pri magisterski, potem me je pa tam vedno bolj začel zanimati tudi ta odnos igralec-lutka.
Ti si da si kar precej delal v muziklih, MGL si še kot študent bil pri Novih Tipih. In pol je bil Trač, če se ne motim, že naslednji kar je v bistvu bila... Še Rent je bil vmes. Rent, no in potem v bistvu, ja, glavna vloga v Orlandu, ki je seveda izjemno zagoneten lik. Ko si se tega lotil? To sva pa z Dragom Ivanušo se takrat pogovarjala, ne, ki je bil avtor in libreta in glasbe. In je sam tudi rekel, da on ne smatra za musical Orlanda, ampak za glasbeno predstavo oziroma glasbeno dramo. Pri Orlandu je recimo bil zelo lep proces tega, da sva midva z Dragotom se dobivala že 2 ali pa 1 mesec prej in sva v bistvu kot skupaj delala neke te Orlandove monološke pesmi, kar je meni bilo ful všeč, da ni, a veš, ta klasična musical, tako mi je težko. In zdaj ti bom zapel o tem! Ampak da je šlo res, da Orlando v bistvu v glasbo pobeg, mislim v glasbo. Preko glasbe lahko izrazi to, kar mogoče v zgolj govornem smislu ne bi. Barbara je recimo zelo lepo vodila me je, no. Lepo sva skupaj se sprehodila skozi ta proces, se mi zdi. Ti tudi pišeš poezijo. Jaz to, kar jaz pišem, imenujem naivne pesmice. Veš, mene je kitara recimo zanimala pač zgolj iz tega vidika, da jaz se pa lahko spremljam. Mislim, to, kar napišem, jaz lahko pojem in še sam se lahko spremljam. In sem recimo v tem smislu tehnično pač ostal na tem, da pač znam akorde, ne, ampak večinoma dlje od 4 akordov moji komadi ne gre. Veru, ko enkrat pol pridemo do tega, če mora se reče premiera, ne, ali si takrat že zadovoljen s svojim rezultatom? No, ni se mi še zgodil, da ne bi recimo stal za tem, kar sem naredil. To je nekaj, kar jaz osebno rabim, a veš, da stojim za tem, da imam rad predstavo, ki jo igram, da lahko predstavo igram, no. To, stojim že za tem, z rezultatom pa ne, pa nisem bil vedno, ampak potem recimo poskušam ja med reprizami počasi, ali se ne toliko zadovoliti z rezultatom, kot iskati nekaj, kam lahko še grem, da bo to nekaj, kar sem si jaz namislil. Ali pa včasih se mi pa tudi zgodi, da med reprizami ugotovim, da a ja, pa sej, v bistvu sem to ja hotel. Tako kot da me ta neučakanost mal prehiti, ne? Bolj ko sem neučakan, oži pogled imam, ne? In bliži, ko je premiera in valjda sem kar tremaš, no, oziroma pač živčnost, kako naj ne bom, če sem tudi neučakan. Ampak bolj delam potem tudi na tem, da, a veš, samega sebe mal pomirim in si dam v bistvu možnost, da vzljubim to, kar sem naredil. Ker včasih iz čiste trmen nisem zadovoljen s tem, ali pa ne stojim za tem. Navkljub temu, da sem neučakan in po mojo velikrat zelo siten soigralec, oziroma da me je tečno med za soigralca, ja veš, da zaradi tega včasih tudi ne moram biti tak soigralec, kot bi si želel, no da vsaj to mi rata, da nisem pa tečen do konca. Ko se pa tepeš tremo? Tako. Velikrat grem pol do kakšnega soigralca, ki mi je recimo bliži, ne vem, do Filipa, ki sva imela že veliko čez, ali pa Grudna, ali pa Jakarta, ali pa Lene Hribar. In seveda naredim to najbolj grdo stvar, ker lahko, jaz sem ful živčena, ti nisi nič. Pa čist tega, da to dam vana, ne. Ker meni osebno gre ful na živce, če mi kdo to naredi, sploh preden jaz to naredim. Ne, ja, drugač pa ne vem, na cigaret gre, pa probam predihati. Ta trema se izraža oziroma se manifestira na kakšen način? Ja, ali ful hitro govorim, ali se pa čist zaprem sam vase. Mislim, da sem od tema, veš. Moje res creepy izgledam un dan, ko imam premiero, no, tako ljudem. A si bil deležen, ko si prišel v gledališče, kakšnih mentorskih odnosov? Meni je bil v bistvu prihod v MGL že kot študentu, no, ful lep. So me zdajšnji moji igralski kolegi ful lepo, recimo spomnim se Dansinem, ko sem mogel vojaka igrati. Dajmo si vzeti, no, zdaj minuto za... Mi ni bilo najlažje, ne. Recimo, takrat so mi ful lepo pomagali. Spomnim se, Jana Zupančič je prišla do mene spar na svet. Mislim, pa Kerč pa. Ne vem, veš, zdaj bi ti v bistvu cel ansambl lahko mišel. Ja, katera je tvoja najljubša beseda? Senca. Katera je tvoja najmanj ljuba beseda? Apropo. Kaj te vzburi? Ljubezen. Kaj te odbije? Počasnost. Kateri zvok ali hrup imaš rad? Daš. Katerega zvoka ali hrupa ne preneseš? Budilke. Katera je tvoja najljubša kletvica? Ko skočem reči porka flak, sem tega nikoli ne rečem. Kateri poklic, razen svojega, bi si še želel upravljati? Bil bi krojač. V katerem poklicu si pa ne bi želel delati? Nogometni trener. Mislim, da si
Tega pa ne samo, da jaz ne želim, mislim, da si tega noben ne želi. Če nebesa obstajajo, kaj bi si želel, da bi ti Bog rekel, ko bi prišel pred nebeška vrata? Vse bo v redu.